Pozdravljeni! Teden je naokrog in zopet je čas za naš običajen pregled ter seveda komentar najbolj zanimivih novic sveta Formule 1. Tokrat že 22. zapovrstjo. Pa poglejmo skupaj, kaj se je zgodilo zanimivega. Danes se bomo ustavili pri 5 različnih novicah oziroma 5 različnih sklopih. Seveda, ukolikor bo koga zanimalo, kaj je pisalo v originalu, dobi vse vire navedene z bližnjicami v opisu tega prispevka. A lotimo se kar prve teme, da ne bo prispevek predolg. Prvo novico, katero bomo obdelali danes, sem zasledil 15. septembra na spletni strani motosport.com. Namreč pri tovarniški ekipi Renault, tisti, ki se bo v naslednji sezoni preimenovala v Alpine, hočejo, da bo Fernando Alonso testiral že letos. Namreč izogniti se hočejo preveliki reklami, zato ga nočejo uporabiti na enem izmed preostalih prvih prostih treningov. Vseeno bi ga pa radi videli na tistem dnevu namenjenem testiranju v Yas Marini po koncu sezone. FIA mora privoliti v to, kajti gre za dvakratnega svetovnega prvaka, kateri ne more biti štet kot novinec v Formuli 1, a vseeno možnost obstaja. Zanimivo je dejstvo, da pri Renaultu oziroma Alpinu so se odločili iti po mojem osebnem mnenju tisto pravo pot. Izjemno dobro je za Alonsa, da bi lahko že letos testiral, nekako pridobil nazaj tiste občutke potrebne v svetu Formule 1, dobil izkušnjo, kaj je RS20 in kak bo verjetno njegov naslednik, čeprav bosta izhajala iz iste osnove, nekako drugačen pristop, kot smo ga bili navajeni od Alonsa do sedaj. Namreč sam sem dobil občutek, da Fernando Alonso v tem vmesnem obdobju, ko je lovil trojno krono motošporta, je šel več ali manj po tistem načelu pridi, vidi in zmagaj, čeprav zmagati mu ni uspelo zmeraj. Posebej v 500 mil Indianapolisu se je pokazal ta pristop kot nekoliko zgrešen. Sedaj gre drugačno pot, katera je po mojem mnenju pravilna, in tudi pri tovarniški ekipi Renault oziroma Alpinu zgleda, da so si postavili boljše in tudi višje cilje. – 14. septembra sem zasledil članek na italijanski spletni strani Autosprint, katerega je napisal Mario Donini, sam urednik te znane revije. In v tem članku je brezmejno, poetsko hvalil progo v Mugello, kar ni nič takega, vsi se lahko s tem strinjamo ali ne. Ampak to hvaljenje proge je bilo že kmalu na meji servilnosti lastnikom te proge in tu govorim o Ferrariju. Seveda, tu se je zgodila 1000. dirka te znane znamke in ker rezultatov na progi ni bilo, se je vrli Mario zahvalil tako Ferrariju. A to ni nič takega. Zanimiva je bila reakcija njegovih bralcev in komentatorjev. Skoraj vsi so argumentirano raztrgali njegovo mišljenje. Namreč res, proga v Mugellu zna biti zanimiva, a še zdaleč ni v standardih današnje Formule 1. In mnogi, tudi naši navdušenci, lahko hvalijo peščene izletne cone. A treba je sprejeti tudi to, da peščena izletna cona pomeni prekinitev dirke vsakih toliko krogov. Sedaj, nekomu je lahko zanimivo, da vidi 3, 4 ali 5 štartov, nekomu pač ne. A treba je biti realen, proga v Mugellu je nastala med letom 1973 in 1974 v prejšnjem tisočletju, da smo si na jasnem. In to pomeni, da še zdaleč ni narejena po tistih današnjih standardih Formule 1. Če ne drugega, so se bolidi bistveno zvečali in tudi hitrosti, s katerimi vozijo pod določenimi ovinki, so drugačne. Potrebni bi bili
vložki, in tu se obračamo lahko samo na lastnike, to je Ferrari, da bi progo uredili tako, da bi bila neka umestna varianta med tistim, kar smo videli na veliki nagradi Toskane, in tistim, kar vidimo na vseh ostalih dirkah. To se pravi, zanimivo, napeto dirko, kjer vsaka napaka izredno kaznuje voznika, a to še ne pomeni, da bomo videli toliko prekinitev. Vsaj tako je moje mnenje. Bolj kot slavospev Doninija glede proge v Mugellu se mi je zdela zanimiva izjava, ki jo je dal John Elkann, in govorim o tistem, kar sem zasledil 15. septembra na spletni strani Essentially Sports. Seveda v dolgem navajanju, kaj je vse narobe pri skuderiji Ferrari, je povedal nekaj, s katerim se mi navdušenci lahko samo težko strinjamo. Povedal je, da kriza skuderije Ferrari izhaja tudi iz tega, ker so mnogi sposobni tehniki izdali skuderijo Ferrari. In tu sem resno privzdignil obrvi, kako izdali kdo. Namreč vemo, kar nekaj potencialno sposobnih, zanimivih kadrov je zapustilo skuderijo Ferrari, a nisem opazil, da bi jo kdo dobesedno izdal. Prišlo je do nerazumevanja, prišlo je do spora, prišlo je do razhoda, a zmeraj sem dobil občutek, da se je skuderija Ferrari hotela znebiti določenih kadrov. Pa govorimo o Jamesu Ellisonu, govorimo o Lorenzu Sassiju, govorimo lahko o marsikom, a nihče ni dobesedno porinil noža v hrbet skuderiji Ferrari. In prav v tem vzdušju je treba omeniti tudi blog Lea Turinija. Namreč 13. septembra je objavil izjemno piker, a kratek zapis. Postavil je 7 vprašanj, brez odgovora, a od njega nisem pričakoval take grenkobe. Začel se je spraševati tiste stvari, katere se potihom sprašujemo mi vsi. Naprimer, kako je lahko Alfa Romeo Racing, ekipa, katera nima veliko razvojnih sredstev, nekako izboljšala svoj bolid, skuderija Ferrari pa ne. Sprašuje se zadeve kot, kako je možno zaupati skupini tehnikov, ki so napravili SF1000, da bojo naredili projekt v sezoni 2022 zmagovalen. In tako naprej. Nekaj, kar od nekoga, kateri je tako zaljubljen v skuderijo Ferrari, nikoli ne bi pričakoval. Tudi Leo Turini izgleda, da ima dovolj tega govoričenja in spominjanja stare slave, ter hoče neke spremembe zdaj in takoj. A da se vrnemo k Johnu Elkannu. Spomnil bi vas rad, da John Elkann je tisti, ki je lani leta 2019, tam okrog 29. aprila, povedal, da saj ni važno, če zmagaš, važno je, da osvojiš najhitrejši krog. Prav tako na spletni strani Essentially Sports sem 15. septembra opazil članek o Micku Schumacherju, kar ni nič čudnega. V zadnjem obdobju je kar pogosto gost raznih revij, raznih portalov in o njemu se veliko govori in piše. Prisoten je tudi na raznih aktivnostih na progi, spomnimo se samo v Mugellu, ko je vozil očetov F2004. A v tem članku je zapisan pogoj, ki naj mu bi ga dal Ferrari, da mu bo lahko omogočil prestop v Formulo 1. In to je, da na koncu sezone bo vsaj med prvimi 3 Formule 2. Kar je glede na vse povedano minimalno, kar se lahko od njega pričakuje, če smo pravzaprav iskreni. Pred časom sem naredil poseben prispevek o njegovem možnem prestopu v Formulo 1 in kakim pogojem bi moral po mojem osebnem mnenju zadovoljiti. To, da bi bil na koncu sezone med prvimi 3, je res minimum od minimuma. Zavedati se moramo naslednjih stvari. Res, Schumacher je znan priimek v svetu motošporta, a težava je v tem, da mnogi navdušenci v mladeniču ne vidijo Mika, temveč iščejo Michaela.
Nekako so zaslepljeni s tistimi zmagami iz preteklosti, zato imajo izjemno visoke standarde. A tisto, kar je pokazal Mick Schumacher v drugi sezoni Formule 2, je res nekako standardno. Dosegel je eno zmago in je sedaj res vodilni v skupni razvrstitvi. A če pogledamo, kaj so pokazali Charles Leclerc, Lando Norris in George Russell v svoji prvi sezoni Formule 2, je primerjava rahlo neprijetna. Namreč, kaj bomo rekli, ko bo mladi Mick Schumacher začel svojo kariero v Formuli 1 in tistega talenta, katerega bi pričakovali od njega, morda ne bo na spregled? Kako se bo odrezal s svojim potencialom v ekipi, kot je Alfa Romeo Racing, katera je že sedaj na dnu štartnega razporeda? Ne vem, mnogi navdušenci in predvsem navijači bi znali biti razočarani. Ponavadi res priimek ni dovolj, da lahko požene kri po žilah in razvname srca. Spomnimo se samo Bruna Senne. Na koncu še pa trenutek za Tota Wolffa. 16. septembra sem na spletni strani Planet F1 zasledil izjemno zanimiv članek. V njem se Toto Wolff nekako pritožuje, da je preveč pritiska nad njim, da strukturo tovarniške ekipe Mercedes morajo nekako spremeniti, njegovo vlogo razdeliti in narediti nekaj drugega, kot smo do sedaj vajeni. Namreč nikjer ne piše, kako mora biti organizirana ekipa Formule 1 in praktično ekipa Formule 1 v resnici izgleda drugače, kot si mi zamislimo. Je neke vrste grozd podjetij, kjer nikoli ne veš, kaj se skriva v katerem, a o tem je bil napravljen že poseben prispevek. Zanimivo je z tega, ker Toto Wolff pravi, da on kot edini odgovorni ukazuje 2000 ljudem. In to nam da nekako občutek, kako velika je ta divizija, katera se nahaja v Angliji. In seveda 1000 jih nekako odmeri na tisti del, kateri se ukvarja s pogonskimi sklopi, in 1000 na tiste, ki se ukvarjajo s šasijo. In seveda tu so uštete vse aktivnosti Mercedesa od Formule 1 pa do Formule E. Zato ta številka za Formulo 1 je lahko nekoliko nižja, a še zmeraj govorimo o ogromni cifri. A vseeno mislim, da vkolikor spremenimo vlogo Tota Wolffa v tovarniški ekipi Mercedes, sta možni samo dve varianti. Ena, da se bo umaknil od aktivnega dela v ekipi Formule 1, govorim njegove prisotnosti na progi, in druga, da bo sestopil iz vodilnega položaja. In ne ena ter ne druga varianta se mi ne zdi verjetna. Namreč uspehi tovarniške ekipe Mercedes na progah svetovnega prvenstva Formule 1 so tudi posledica modrosti ter karizme Toto Wolffa, kateri je prisoten na progah. Vemo, pogodba Tota Wolffa je v izteku in mislim, da take izjave so tudi del strategije, kako bo na koncu iztržil nekaj več. Govoriti o tem, da ni prisoten v družini, je morda tudi upravičeno, a toliko let je bil odsoten, da ne vem, če je danes kar naenkrat to prišlo na površje kot nuja. Sicer kot ponavadi gre spet za moje mnenje. In to je bila za danes tudi zadnja novica, katere sem se lotil. Hvala za vašo pozornost, vidimo se drugi teden in nasvidenje.